Ja, za ta korak sem se odločil, zato ker mi je tu lepo. Dobro se razumem z soigralci, tako isto z strokovnim štabom. Všeč mi je plan, način dela tukaj, tako da pripomb nimam. Sem vesel. Pa mislim, da je najbolj pomembno, da se dobro pripravimo za prvenstvo. Saj vemo, da prvenstvo nam omogoča igranje v kvalifikacijah za Evropo. Tako da mislim, da se bomo pripravljali podobno, ampak te tekme, kaj bomo igrali evropske, je samo dodaten plus, dodatna motivacija, da se isto potrudimo tudi to sezono, ko zdaj pride, da mogoče nam uspe isto, kot nam je sedaj. Prijateljske tekme so tako, ne. Trener veliko probava, mi smo na začetku priprav. Ni še vse tako, kot bi moralo biti, zato tudi prijateljske tekme. Tako da pač važno je, da se proba čim boljše odigrati, brez poškodb. Kaj se pa tiče kvalifikacij, jaz osebno si želim lažjega nasprotnika, saj to bi pomenilo, da se vrstimo na daljni krog. Upam, da nam bo uspelo se tudi kvalificirati, še mogoče kam dalje, ampak gremo korak po koraku. Približno sem videl seznam, vse tako, kot sem rekel, želim si nekega slabšega na papiru, čeprav v Evropi ni slabših ali pa slabih nasprotnikov, saj dve tekmi odločata, lahko se kaj zgodi, tako da mi moramo biti 100% pripravljeni in verjamem, da bomo dali vse od sebe in upam, da pa verjamem, da se bomo dalje uvrstili. Pa mislim, da je to nek plus za Velenje, da si lahko prebivalci Velenja oziroma kdo drugi pride ogledati tekmo evropskega kova. Upam, da bo čim več gledalcev in da nas bo spodbujali tako, kot so nas prejšnjo sezono. Tako da mislim, da nam bo za njihovo številno pomočjo tudi nam lažje. Naj še nas spodbujajo tako, kot so nas dozaj. Poskušajo priti v čim večjem številu na vsako domačo tekmo. Mi se bomo borili, poskušali dati vse od sebe. Upam, da bomo tudi mi zadovoljni na koncu, tako tudi kot oni. Srečno, da je.